Kosovski u sezoničnom dijelu Božanske skorje lahko paraliziran človek, ko pridobi sezonično povratno informacijo iz roke in tisto, česar se dotakne, dejansko čuti. Kako je to mogoče in do kam sega komunikacija med človeškim telesom in robotskimi ljudmi? Maja Stepančič. Frekvenca X. Radijski laboratorij na valovih znanosti. Paraliziran človek je lahko prvič robotsko roko čutil na ravni dotik. Nathan Copeland. Nathan Copeland, 30 now. Pred 12 leti, ko je bil star le 18 let, doživel hudo prometno nesrečo, v kateri je postal kvadriplegik. I was driving in the rain. To se je zgodilo v močnem dežju, cesta je bila zelo spolzka. Bil sem na poti domov in nekje 4 km pred domom se bo ovinek pripeljal z preveliko hitrostjo. Avto je trčil po graju ob cesti, v udarcu, ki je bil res silovit, sem se zlomil vrat okrog pretenca C5. Od takrat sem paraliziran od prsnega koša na stol, lahko sicer premikam roko, ne morem pa premikati prstov z njimi, ne morem niti tipati ali čutiti. Tako se svoje izkušnje spominja Nedi. Prepričan je bil, da bo tako živo do konca, ne da bi kadarkoli občutil stiske roke posameznika. A postal je del raziskave, v katerem je znova začutil. Zadnji 2 leti sem vključen v poseben projekt, v katerem preizkušam robotsko roko, ki je povezana z možgani. Vanje so mi ugradili elektrode, s katerimi nadzorujem robotsko roko. Sem prvi človek, ki ima vsako v senzoričnem delu možganske skorje in tako tudi dejansko dobim senzorične povratne informacije iz roke. Torej tisto, če sem se dotaknem, dejansko tudi čutim, kot bi se stvari dotikal s pravo roko. Takšno robotsko roko so zasnovali na Univerzi v Pittsburghu, eden od sodelujočih raziskavi, ki so objavili v znanstveni reviji Science, Translation and Medicine, je tudi dr. Michael Boninger. Michael Boninger, Dr. Boninger se že več let ukvarja z raziskavami na področju bioničnih hudov, konec lanskega leta pa so prvi predstavili tudi roko, ki jo kot prostovoljec preizkuša leta. Elektrode v senzoričnem delu so s posebno programsko opremo povezane z računalnikom in robotsko roko. Prek 2 kablov, ki sta vez med roko in organi, prenašamo električne impulze. Impulzi sprožijo odziv možganov na določeno stimulacijo in potem tudi sami možgani pošljejo signal nazaj. Oseba, ki ima poškodbo hrbtenice in nima občutka v svojih rokah, tako s to stimulacijo spet čuti dotik. A najbolje bo prvi občutek, ko je spet začutil toplino stiska roke, v besedi prav nekaj. To je bilo izjemno. Prvič je to dejansko delovalo. Ni bilo sicer enako kot prej, ko sem se nečesa dotikal s pravo roko, ni tako naravno, je pa nekaj podobnih občutkov. Dopust, ščemenje, toplina. Po toliko letih je bil to res čudovit občutek. Bi sicer mogoče občutiti temperature, ali nekaj pravi, da je nekaj nenavaden občutek, ko bi v rokali držal nekaj toplega. Težko je pisljivo. Da, roka vedno uboga. Če si zamisli, naj se roka premakne v levo, se ta premakne v levo. Da, že prvi dan, ko smo to preizkušali, je delovalo. To so bili res preprosti gibi, gor, dol, leva, desna. Če pa me sprašujete, ali lahko opravljam kakšna bolj natančna opravljena roko, je moj odgovor ne. Ne moraš se pokazati, zato moraš imeti močan nadzor, pri tej roki pa to še ne gre. Morda bi mi uspelo kaj načečkati, ali bi se stvar ustavila. Drugače bi bilo, če bi bil amputiranec, saj imaš v tem primeru del roke, ki jo še lahko upravljaš. Nathan Copeland bo kot prostovoljec v študiji sodeloval še 3 leta, roko preizkuša 3-krat na teden v prostorih Pittsburghske univerze. X. V
prostorih iste univerze pa je podobna ekipa raziskovalcev že v predhodni študiji ustvarila roko, ki jo posameznik upravlja z mislimi, zdaj pa je to prvi primerek, ko dejansko dobi povratno informacijo. Oblika robotske roke posnema anatomijo človeške roke, ima senzorne, motorične in številne druge lastnosti. If you are just nights and days, if you were just years away, if you were time, really stand still, we just have time to kill, time to kill. Against our will, against all respect for fate, against all sense, against love, against love, we are locked out from your secret place. For love, but if you are just nights and days, if you were just years away, gledamo naprej, gledamo
nasi. Dragi upokojenci, svoj redni nakup opravite v Sparu. Samo danes vas čaka takošnji 10% upokojenski popust, ki velja tudi za izdelke v akciji. Spar, vse kar potrebujem. Another summer day has come and gone away. In Paris and Rome, but I wanna go home. Feeling alone, I just wanna go home. Oh, I miss you, you know. And I'll be keeping all the letters that I wrote to you. Each one a line or two. I'm fine, baby, how are you? Resnično upam, da se na naših valovih valovih Radio Koper počutite kot doma in da smo bili ta dopoldan dobra in prijetna družba. Zdaj pa počasi hitimo proti koncu in čakamo še naš opoldnevnik, v katerem prav gotovo tudi novice iz športa. Se veste, z enim očesom smo tako rekoč tudi na Finskem, kjer se bo začelo 40. evropsko prvenstvo v košarki in naši se bodo pomirili s Poljake in mi bomo seveda navijali. Tako, sicer pa naj povem, da se je danes poslovila po visoki starosti tudi zanimiva avtorica motivacijskih knjig in naukov Louise Hay. Najbolj znana je bila po tako imenovanih afirmacijah, mislih, ki si jih mora človek ponavljati, da v svoje življenje privabi srečo, ljubezen, uspeh in bogatstvo. Nje je to uspelo, 91 jih je dočakala. In mora biti si za slovo od tega dopoldneva lahko privoščimo eno njeno pozitivno misel ali dve. Vsakdo, ki vstopi v moje življenje, me lahko česa nauči, skupaj bivamo z namenom. In še tale, ko spreminjam svoje misli, se spreminja tudi svet, ki me obdaja.
In jaz v imenu vseh dopoldancov resnično upam, da se vseeno spreminja na bolje. Čim lepše se imejte in ostanite z nami na frekvencah Radia Koper. Please turn right in 300 meters.